Še tretje, hvala za vse vsebine, ki jih deliš. Kot psihologinji pri delu s klienti mi zelo pomagajo in osvetljujejo sence, ki se jih znanost še ni dotaknila. Zanima me glede zobovja. Razumem, da je funkcija zobovja žvečenje in da če ne opravlja svoje funkcije, da je nekaj v ozadju. Zanima me, kaj točno, namreč odmirajo mi zobje. Začelo se je dogajati po porodu in najprej en, sedaj pa se nekaj dogaja že na drugem, da ne omenim težav z modrostnimi zobmi. Vsi modrostni so me začeli boleti in sem jih mogla odstraniti ravno po porodu. Česa ne vidim, kaj sem spregledala. Dejansko modrostni zobje so določeni s tem, težave z modrostnimi zobmi so v bistvu določene ali pa kažejo na težave z modrostjo osebe, ki ima težave z modrostnimi zobmi. Biti moder pomeni, da se učimo iz preteklosti, razumemo, kakšen vpliv ima preteklost na našo sedanjost in kakšen vpliv imajo naša dejanja v preteklosti in sedanjosti na našo prihodnost. Seveda s tem tudi prihodnost drugih ljudi, ki so z nami povezani. In oseba, ki je modra, razume, da ima omejeno sposobnost vpliva na okolico skozi čas, ki ga ima na voljo, in ta čas je omejen, da lahko v določenem času naredi omejeno število dejanj in ima s tem tudi omejen vpliv na sedanjost in s tem prihodnost, ter da lahko popačeno razume preteklost in da vpliv njegove preteklosti na njegovo sedanjost ni nujno samo na zavestni ravni tega, česar se zavedamo, ampak je še pogosteje in veliko močneje dolgoročno naše vedenje v sedanjosti pod vplivom naše preteklosti, sploh kroničnih stvari, ki se kronično ponavljajo, ker se nekaj kronično ponavlja, samo po sebi avtomatsko se pove, da je to da se preteklost ponavlja na kroničen način in ne nujno v našo korist ali pa v korist drugih, ki so od nas odvisni. In zdaj, pri strankah, ki so imele ali pa imajo težave z modrostnimi zobmi, se pri analizi njihovega življenja vedno pojavi cel kup dogodkov, kjer so se vedeli nemodro ali pa neizkušeno in so sprejemali odločitve, ki so se izkazale dolgoročno ali pa ko je izpuhtela iluzija, da sem se to dobro odločil, da je ta odločitev, ki je bila sprejeta pred časom, ni bila modra. In seveda v takem primeru se poveča napetost mišic okrog čeljusti zaradi tega, ker si v stiski, ker si razočaran, ker si ogorčen, ker si izdan, ker si prevaran ali pa na nek drug način obupan in takrat seveda se tudi poveča količina potencialne energije, ki jo imamo v ustih, tako v čeljusti kot v zobeh, kot v jeziku, kot v mandeljnih, kot v žrelnici in potem bi to energijo dali ven v obliki močnih besed, močnih čustev, močnega verbalnega izražanja ali v obliki obtoževanja ali v obliki tega, da pokažeš, koliko si razočaran zaradi tega, ker je nekdo se vedel tako, kot se je vedel, da koliko si bil slep, da nisi videl teh stvari in pol obtožuje sebe in druge in je količina energije, ki jo imaš v ustni votlini in v okolici ustne votline takšna, da potem seveda pride do deformacije struktur v ustni votlini, pa naj si bo to jezika, naj si bo to dlesni, naj si bo to zob ali zobnih korenin ali pa mandlov ali pa žrelnice ali pa tudi herpes recimo izvira iz tega, rdečica okrog ust in podobne stvari. In v takem primeru si dejansko oseba, če gledamo telesno govorico, kaj telo s takimi modrostnimi težavami z modrostnimi zobmi nam sporoča, je, da enostavno si ne zaslužimo imeti modrostnih zob, ker se vedemo ne modro. In potem seveda moramo dati zobe ven, hkrati imamo pa te mišice in tkiva okrog
toliko zakrčena, da enostavno ni prostora za modrostne zobe. Ker če je oseba modra, si zna urediti življenje in narediti prostor za to, da je in napeta in sproščena, tako kot sem že tudi v prejšnjem odgovoru razlagal. In zdaj, če se pa vede nemodro, pomeni pa, da več problemov naredi kot uredi, zlorablja sebe ali druge in v bistvu je stisnjena, ni sproščena, ne more se sprostiti, ne more tisto, ko je Tone Pavček napisal, da sreča je, ko je delo dobro upravljeno, ne more te sreče začutiti, ali se pa ne upa ali pa ne sme začutiti to srečo, zaradi tega, ker bi takrat se preveč sprostila in ko bi se sprostila, bi tiskama potlačeno vse prišli na površino in takrat bi mogla spoznati, da še ni delo zaključeno, ampak da je samo en del dela naredila, drugo še težje jo pa še čaka v prihodnosti. In potem se ves ta del stisne, zakrči in v bistvu zmanjka prostora za zobe in običajno potem pride do tega, da je določene zobe treba odstraniti iz čeljusti, ker za njih enostavno ni prostora. Ali pa rečejo, da je prišlo do motenj v razvoju čeljusti ali zob, kar pa kaže na motnje kar pa kaže na to, da so motnje v razvoju tega dela telesa posledica nepravilnih odnosov in vpliva okolja na to osebo. Enako velja pri odmiranju zob. Enostavno, če ima oseba v zobnem kanalu, ki je votla površina, ki je primerna in je tudi namenjena shranjevanju potencialne energije, ki jo potem skozi zobe damo ven ali v obliki ugriza ali v obliki tega, da našem glasu, ki gre iz zraku, ki gre iz pljuč čez usta ven, dodamo informacijo, dodamo energijo v obliki vibracije skozi glasilke in potem še skozi ta tkiva, kot so mandlni jezik in zobje, dodamo glasu čustvo, agresivno čustvo. Če tega agresivnega čustva ne damo ven, morali pa bi z agresivnimi čustvi vplivati na to, kako živimo, se ta energija, ki ostane v zobni korenini ali pa zobnem kanalu, spremeni v to, ker ne moramo agresivno vplivati na tisto, kar nas moti, ovira, ogroža ali omejuje, se spremeni v agresivni vpliv na noter in uniči, v bistvu odmre zob, ker v bistvu telo na ta način vam spet kaže, da zob ne uporabljate na pravilen način, ker pomeni, da zob izgublja svojo funkcijo in če neko funkcijo nekaj izgublja, potem ne potrebujemo tega več in odumre. Podobno kot recimo, če mišic ne uporabljate, atrofirajo in tukaj lahko tudi gledate na odmiranje zob ali pa na atrofijo zob. Podobno je tudi z demenco, ko atrofira zavesten del živčne neokorteks, recimo v glavi se zgodi atrofija živčnega sistema in potem tem rečemo, da je to demenca ali pa Parkinson, pa Alzheimer, so pač različni razlogi. Tako da jaz mislim, da tega ne vidite in tega, da je to bilo spregledano in upam, da vam bo tudi odgovor pomagal videti, kje bi morali in kaj bi morali še spremeniti, da bi prišli do bolj učinkovite uporabe agresivnih čustev, agresivnega vedenja za primeren vpliv, tako sintropičen kot entropičen, na tisto, kar vas moti, ovira, ogroža ali omejuje. In še to, sinusu prav tako prišli vam prvi zobje, ki so vidno uničeni, luknje brez sklenine, zato se še toliko bolj sprašujem, kaj delam nefunkcionalno. V bistvu nadaljuje to, zdaj, če sodim po tem, kaj se mu dogaja, to, kar ste napisali, je v bistvu vpliv okolja na otroka na nezavedni ravni tak, da more biti brez zob, da more biti brez zobi tiger, to pomeni papirnati tiger, to pomeni oseba, ki ne zna ugrizniti, ker ne pozabi, da še 5, 6 ali pa 8 milijonov let nazaj, ko smo hodili, ko smo se premikali po štirih, se pravi po štirih okončinah, da so bili zobje
na mesto rok, se pravi tisto, kar za zdaj velikrat uporabimo roki, smo včasih uporabljali zobe. In če recimo opazujete pse, mačke in druge živali, recimo sploh mesojede živali ali pa omnivore, zakaj vse uporabljajo zobe in kaj vse sporočajo z zobmi in kaj vse v bistvu na kakšen način z zobmi vplivajo na okolje, hitro opazite, da imajo zobje primarno agresivno funkcijo, se pravi, da z zobmi energijo, agresivno kinetično energijo uporabimo za urejanje določenega problema, določenega stanja. In če se recimo otrok, sploh ker je sin moški, z vidno uničenimi zobmi, pomeni, da je otrok čuti, da je okolje, v katerem živi, tako, da ima neprimeren odnos do agresije, da se agresije zelo boji in v bistvu je podobno, kot če mački porežemo kremplje, zaradi tega, da agresivno ne uničuje določenega recimo stvari v stanovanju, seveda se pa, ali pa psu, kar pa spet bi morali pokazati, da je v takem stanovanju, v katerem ta maček in pes živita, prevelik potlačene agresije, ki je potem domača žival, tako kot otrok izraža in uničuje recimo okolico, zaradi tega, ker tisti, ki živijo v takem okolju, ne znajo uničiti neprimernega vedenja, tistega, kar jih moti, ovira, ogroža in omejuje. Tako da še to, hvala za odgovor, se kmalu pridružim še na kakšni delavnici, no, mi bo veselje, vam pa vsekakor mislim, da bo v korist, da boste še bolj dodelali, kje točno vam najbolj manjka učinkovite uporabe agresivnih čustev v